Naročalniški šoli se trudimo vedno bolj približati ta poklic mladim. S tem tudi bi vedno nadgrajujemo tehnologije, s katerimi se dijaki srečujejo. Korona čas nam je pokazal, da je zelo pomembno, da dijaki spoznavajo moderne tehnologije, da se učijo programiranja, izdelujejo mobilne aplikacije in tako dalje, da ne uporabljajo zgolj socialnih omrežij, ki so danes trend. Cilj pa je seveda tudi, da mladi čim bolj pomagajo starejšim, da jih pripeljajo v te vode. Pri mladih je problem, da so mogoče prehitri, si ne vzamejo dovolj časa, pri starejših pa je mogoče korak preveč pazljivosti, tako da si nekaj ne upajo klikniti, nekaj ne upajo zaključiti in je vedno prisoten nek strah, ki je. Zdaj nekako priporočilo je, da bi mladi čim bolj približali to tehnologijo tudi starejšim, saj danes brez spletne mobilne banke, pametne ure, vseh drugih stvari, spletnih trgovin in podobno, si ne pač več ne moremo predstavljati današnjega življenja. Tako kot so starejši učili nas hoditi, tako je tudi naša naloga, da starejše podučimo o tehnologijah, ki so danes prisotne in jih vedno bolj vključujemo v vsak dan.